Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. V petek je bila zaključena javna obravnava predloga sprememb in dopolnitev zakona o ohranjanju narave, ki med drugim spet načrtuje krepak poseg v lastninsko pravico nad kmetijskimi zemljišči na tako imenovanih zavarovanih področjih Slovenije in je deloma nastala tudi kot odgovor na obrazloženo mnenje, ki ga je Evropska komisija Sloveniji poslala 13. marca letos zaradi, navajam, nespoštovanja direktive o habitatih in direktive o pticah. Verjetno se še spomnite kmečkega punta na Igu 16. marca lani, ko so barjanski kmetje rekli odločen ne vzpostavljanju naravovarstvenega režima, ki je predvideval zatravljanje njiv in spremembo travnikov v stelnike. Kmečki punt na Igu je kasneje rezultiral vseslovenski protest kmetov, na katerem je bila postavljena glavna zahteva, da nove okoljske zahteve ne presegajo realnih zmožnosti kmetovanja, saj omejitve, ki izhajajo iz pogojenosti, uredbe za območje Natura 2000, habitatne direktive, povečanja območja občutljivega trajnega travinja in ostala območja, ki nastajajo na kmetijskih zemljiščih, definirane strani neresornih ministrstev in institucij, onemogočajo kmetovanje. Oblast je takrat sicer popustila, režim je ostal prostovoljen, v okviru intervencij skupne kmetijske politike so kmetje dobili na voljo nove ukrepe, ki spodbujajo širitev stelnikov. Potem, ko vseslovenski protest kmetov še ni zaključen, saj na to temo po področjih še vedno potekajo pogajanja in urejanje zapletov, pa je jasno, zakaj tako pogosti obliski naravovarstvenih lobistov v Bruslju v zadnjem letu. Nobena skrivnost ni, da je obrazloženo mnenje, s katerim je trenutno slovensko vlado 13. marca ob zid pritisnila poslavljajoča se Evropska komisija, nastalo na podlagi mnenj in podatkov, ki so jih bruseljskim uradnikom v minulih letih pošiljale številne slovenske naravovarstvene organizacije. Prav teh istih mnenj in pritožb, ki so bila tudi podlaga poskusu uvajanja režimov na okoljsko najbolj občutljivih območjih Slovenije. Na radiu Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Slovenija se je na pritisk iz Bruslja morala odzvati, saj v nasprotnem primeru grozi tožba Evropske komisije. V odgovoru, ki ga je vlada oblikovala za Bruselj, je med drugim obljubila sprejem novele zakona o ohranjanju narave, ki naj bi prinesla uzakonitev predkupne pravice na Natura 2000 območjih in krepitev sistema nadzora. Obljub je še veliko več, skoraj vse pa se dotikajo zemljišč na zavarovanih področjih, ki pa so večinoma v privatni lasti. Vlada namreč trdi in v to prepričuje tudi Evropsko komisijo, da izkušnje kažejo, da je državno lastništvo nad naravnimi površinami edino uporabno orodje za doseganje naravovarstvenih ciljev. Kmetje seveda vladi očitajo, da je predlog zakona pripravila brez dialoga z njimi in zahtevajo, da ga umakne ter napiše na novo. Roman Žveglič, predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Za kmete, za lastnike zemljišč, zakon v taki obliki je nesprejemljiv in ga je potrebno seveda napisati na novo skupaj z kmetji. Zakon seveda uvaja pretirane okoljske pritiske, ki bodo kmeta na teh območjih zadušili. Poveličuje ekološko funkcijo lastnine. Kmet mora na svoji zemlji zagotavljati naravno ravnovesje ekosistema in habitatu rastlin in živali. To kmet seveda že počne, ne pa na takšen način, da se sedaj določajo ta območja
brez obveščanja lastnikov, brez tega, da dobi kmet odločbo. Potem se pravi, daje se ekskluzivno predkupno pravico za zemljišča strogo državi in jo lahko proda samo državi in je seveda tudi diskriminatoren pri odstranjevanju invazivnih rastlin. V Sloveniji je okoli 400 vrst invazivk, težko je poznati vse za lastnike in lastniki so dolžni odstranjevati ta invazivna rastlina, občina in država pa ne. Na radiu Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. V odgovoru Evropski komisiji Slovenija poudarja, da je vzpostavila vrsto ukrepov, ki služijo izboljšanju stanja, s tem pa tudi preprečitvi slabšanje stanja s ciljnimi naravovarstvenimi intervencijami strateškega načrta skupne kmetijske politike, kot tudi z ukrepi za izboljšanje stanja navedenih vrst in habitatnih tipov preko prednostnih projektov programa upravljanja območij Natura 2000 za financiranje iz sredstev Evropske kohezijske politike. Vlada med drugim izpostavlja, navajam, da je bila sprejeta odločitev, da se na manjšem delu državnih kmetijskih zemljišč v upravljanju sklada kmetijskih zemljišč in gozdov uvede dodatne zakupne pogoje za prilagojeno upravljanje zemljišč. Dogovor pristojnih organov o postopnem uvajanju pogojev zakupne pogodbe na delu kmetijskih zemljišč znotraj treh izbranih lokacij v Sloveniji temelji na zakonski dolžnosti upravljanja državnih kmetijskih zemljišč na način, da država sledi ciljem ohranjanja narave, ki izhajajo iz določil predpisov, ki urejajo ohranjanje narave. Programa upravljanja območij Natura 2000 in ob upoštevanju ciljev določenih v nacionalnem programu varstva narave. Dodatni zakupni pogoji za prilagojeno upravljanje državnih kmetijskih zemljišč bodo na manjšem delu Slovenije znotraj treh območij Nature 2000 stopili v veljavo konec leta 2025. Pogodbe ne bodo podaljšane avtomatsko, temveč skladno z novimi pogoji. Konec navedka. Vlada v odgovoru Evropski komisiji obljublja že preomenjene nove intervencije skupne kmetijske politike, ustanovitev strokovnih posvetovalnih skupin za izvajanje naravovarstvenih zahtev na traviščih, pripravo skupnega komunikacijskega načrta Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in Ministrstva za naravne vire in prostor in čisto na koncu sramežljivo doda še obljubo za, navajam, spremembo pravnih podlag ter dopolnitev varstvenih ukrepov na zavarovanih območjih ter sprejem novele zakona o ohranjanju narave in uzakonitev predkupne pravice na Natura 2000 območjih ter krepitev sistema nadzora. Konec navedka. Preprosto povedano, če imate na tako imenovanih zavarovanih območjih v zakupu zemljišča sklada kmetijskih zemljišč in gozdov, boste že prihodnje leto soočeni s spremembo zakupne pogodbe, ki bo od vas lahko zahtevala, da njive spremenite v ekstenzivne travnike. Prav tako pa, če imate zemljišča na območju Nature 2000, ki v Sloveniji obsega kar 37% površine, zemljišč ne boste mogli kupiti od sosednjega kmeta, ki jih bo morda prodajal, da bi kmetijo povečali in sistem omogočili racionalizacijo pridelave in dolgoročni obstoj, ampak bo pri nakupu teh zemljišč imela predpravico država, ki jih bo, tako obljublja odhajajoči Evropski komisiji, namenila naravovarstvenim ukrepom, ker, navajam, izkušnje kažejo, da je državno lastništvo nad naravnimi površinami edino uporabno orodje za doseganje naravovarstvenih ciljev. Predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Roman Žveglič o tem pravi. Seveda ne more biti nikakor ne tak razlog, da se gre tako drastično spreminjati zakon o ohranjanju narave. Jaz sem prepričan, da imamo v Sloveniji, če hočemo, pokažemo dovolj argumentov Evropski komisiji, da v Sloveniji so stanje habitatov
in tudi, se pravi, različnih rastlin, živali, da je seveda ugodno, da je eno najboljše v Evropski uniji in mi moramo to vzeti za osnovo, dokazovanje Evropske unije, ne pa zopet drastično zakonsko posegati v lastnino kmetov in jih omejevati pri kmetovanju. Po naših informacijah so tako Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije kot tudi druge kmečke stanovske organizacije vložile pripombe na predlog zakona in zahtevajo, da se ga umakne, saj so prepričane, da gre za izkrivljanje dejstev o realnem stanju habitatov v Sloveniji. Nimamo namreč neodvisnega monitoringa, ki bi mu lahko zaupali, pravijo kmetje. Na radiu Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. No in zdaj spodbudna novica, ki vsekakor govori v prid Slovenije, kar se tiče biodiverzitete. Bela štorklja je vrsta, ki profitira zaradi klimatskih sprememb. Ustreza ji vroče in suho podnebje in zaradi milih zim tudi spreminja selitvene vzorce. Naseljuje nova območja in tudi virov hrane ima očitno dovolj, zato je tako uspešna. Povečano število štorkelj v Sloveniji komentirajo v Društvu za opazovanje in proučevanje ptic Slovenije. Sveži podatki letošnjega popisa so za te ptice izjemno spodbudni, kažejo namreč na zelo uspešno sezono in rekordno število mladičev. Več pa nam bo povedala Urša Gajšek, koordinatorka izobraževanja pri Društvu za opazovanje in proučevanje ptic Slovenije. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Najprej morda vprašanje, zakaj so prav vam štorklje tako pri srcu? Ja, v bistvu bi rekla, da je štorklja vrsta, ki me je dejansko popeljala v ornitologijo. Namreč od malih nog živim v krajih, kjer so prisotne štorklje in res vedno sem vestno spremljala njihova gnezda, saj vedno vidiš nekaj novega, nekaj zanimivega, tako da imajo res posebno mesto v mojem srcu. Gre za zelo pametne ptice? Vsekakor so pametne. Zdaj recimo velja, da so vrane ena izmed najbolj pametnih ptic, kar recimo vsak vidi po njihovi prilagodljivosti. Prilagodile so se na življenje v mestih, vidimo, kako trejo orehe na različne načine. No, bi rekla, da so štorklje jim kar blizu za petami, namreč, kar pa lahko spet pri štorklji tudi vidimo, je njihova prilagodljivost. Po eni strani to, da so v bistvu začele iskati neka nova območja, kjer živijo, in pa se znajo res dobro prilagajati na spremembe, ki se dogajajo v naravi. Letos ste v Društvu za opazovanje in proučevanje ptic Slovenije že 26-tič vršili popis. So rezultati res rekordni? Ja, letos so na štorklje ponovno presenetile in smo zabeležili nov rekord, tako po zasedenosti gnezd kot po številu poletelih mladičev. Namreč zasedenih je bilo letos 311 gnezd, iz naših gnezd pa je poletelo kar 673 mladičev. Zdaj mogoče za primerjavo, rekordno število poletelih mladičev smo zadnje zabeležili leta 2020, ko je poletelo 596 mladičev, no, tako da je letos poletelo dejansko 77 mladičev več, kot pa kadarkoli prej v Sloveniji. Kdaj pa poteka popis med letom? So v tistem času mladiči že tako samostojni, da potem lahko nekako sklepamo, rečemo, da bodo preživeli, da bodo nadaljevali vrsto, da se bodo drugo leto recimo vrnili? Ja, v bistvu popis izvajamo nekje konec junija, začetku julija. Ravno to, ko ste omenili, se pravi, mladiči so že tako veliki, da jih dejansko lahko preštejemo. In pa so že v bistvu ven iz tiste kritične faze za pogin. Seveda se še vedno lahko zgodi kakšna nesreča in morda ne preživi prav vsak mladič. Recimo tudi na lokalnem okolju lahko ga povozi avto, si zlomi nogo, skratka ste nesreče dogajajo. Po drugi strani je pa tako, da je v bistvu se nekje konec avgusta odpravijo na selitev. To pa je najbolj nevarno obdobje v življenju štorkelj, namreč ta je zelo naporna in pa nevarna.
In so podatki, da dejansko selitve, da prve selitve ne preživi nekje 75% mladičev. Takrat na tej selitveni poti jih čaka veliko preprek, pravzaprav v nekaterih državah jih celo lovijo. Je to res? Res je, res je. Po eni strani pač je sama pot naporna, po drugi strani pa, ko so na prizemljiščih v Afriki, pogosto prihaja do nekih zastrupitev, kot ste omenili, še tudi streljajo. Skratka, res veliko nevarnosti. Moramo pa tudi vedeti, da v bistvu mladiči ostajajo na prizemljiščih do spolne zrelosti, se pravi nekje 3 do 4 leta in v teh letih se res lahko marsikaj zgodi, zato žal se ne vrnejo vse štorklje v Evropo. Je res, da so se v letošnji pomladi štorklje k nam vrnile prej, kot je to običajno, ali so samo ljudje to sklepali? Ne, dejansko so prišle prej. Smo zabeležili kar nekaj podatkov, da so štorklje se vrnile že prve v začetku februarja, druge pa v drugi polovici februarja, kar je precej zgodaj, saj se k nam drugače štorklje običajno vračajo nekje konec marca, začetek aprila. Gre na nek način za ptice kmetijske krajine, ki so recimo ob košnji zelo aktivne, takrat naberejo tudi precej hrane. Je pa res, da obdobje košnje ponavadi se upada tudi s tistim obdobjem, ko imajo mladiče, ko so ti najbolj lačni, ko potrebujejo zelo veliko hrane nabrat. Ja, res je, štorklja je v bistvu ptica kmetijske krajine in je vezana na travnike. V bistvu je najbolj ustrezajo se prav neki trajni travniki in pa sama mozaična košnja. Saj najraje pleni, bi rekla, v neki nižji travi. To pa je tudi razlog, zakaj se vedno štorklje pojavijo tam, kjer se kosi, ker takrat imajo res dobro priložnost, da nalovijo hrano za svoje mladiče, tako da ja, definitivno gre kmetijstvo in štorklja z roko v roke. Kaj pa je ponavadi tista najbolj običajna hrana štorkelj, ljudje razmišljamo o žabah ponavadi? Ja, definitivno so ena izmed glavnih, bi rekla, menijev za štorklje doživke, so pa to tudi žuželke, kobilice recimo in pa tudi miši, voluharice. Če jih ulovijo, jih mladiči res veseljem pojedo. Na Društvo za opazovanje in preučevanje ptic Slovenije je torej popis štorkelj za vami. Vas čaka letos še kakšen popis ptic? Letos nas še čakajo popisi. Sicer glavnina popisov izvedemo, se pravi, spomladi in začetku poletja v času gnezdicene sezone. No zdaj v jesenskem času pa nas v bistvu čakajo še popisi selitve ptic. In pa naslednje leto bomo začeli z januarsko štetjem vodnih ptic. Hvala lepa za tale pogovor in vse dobro. Ja, hvala vam. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Poročali smo že, da je nemški minister za kmetijstvo Ezdemir na julijskem zasedanju Sveta za kmetijstvo v Bruslju protestiral, ker so nemški sadjarji ostali brez pomoči zaradi spomladanske pozebe, medtem ko je Evropska komisija odobrila pomoč sektorju sadja in zelenjave na Poljskem, Češkem in v Avstriji. Ezdemir je zahteval, da Evropska komisija odpravi neenakopravno obravnavo, pozivu pa sta se kasneje priključili tudi Italija in Estonija. V Zadružni zvezi Slovenije kmetijsko ministrico pozivajo, da se pridruži tudi Slovenija. Saj smo tudi pri nas v aprilu imeli močno pozebo, ki se pozna na pridelku, klestila pa je tudi toča. Predsednik Zadružne zveze Slovenije Borut Florjančič. Glede, na to, da so trajni nasadi, sadjarstvo in tudi vinogradništvo na konstantnih udarih, vedno znova povemo, da skoraj ni več normalne sezone. V 10 letih, ne vem, če so bile 2 sezone normalne, se prav po kvaliteti in po količini pridelka, no, če pa bila sezona normalna, je pa trg evropski prepravila po ceni jabka z Poljske. Skratka, jaz mislim, da ministrstvo je imelo informacijo o težavah ali pa o teh škodah na terenu in mislim, da bi bilo več kot prav, da se priglasi pri Evropski komisiji za krizne rezerve tudi Slovenijo. Kolikor smo seznanjeni, v bistvu še ni vlak odpeljal. Mislim, da je nekaj držav podalo tudi naknadno zahtevo za vključitev teh držav v ta ukrep. Skratka,
pozivamo ministrstvo, da ravno tako naredi in da dobimo neka sredstva, za, se pravi, da iz kriznih rezerv pokrijemo letošnje škode v, v trajnih nasadih. Avstrijski, češki in poljski kmetje, pridelovalci sadja in zelenjave, ki so jih spomladi prizadeli neugodni vremenski pojavi izjemnih razsežnosti, bodo po odločitvi Evropske komisije dobili 77 milijonov evrov iz kmetijske rezerve. Pozebo in točo smo imeli tudi v Sloveniji, zato Florjančič opozarja. Vsako priliko, ki je, da Evropska unija nudi, nudi pomoč, se pravi iz teh kriznih rezerv, je treba zgrabiti. In tukaj bomo ponovno pozvali ministrstvo, naj se vključi v ta ukrep. Torej, nujno skočiti na ta vlak Nemčije, Italije, Estonije. Vsekakor, lete, glede na dejstvo, da je bila škoda v trajnih nasadih ugotovljena tudi v Sloveniji in da bo imela vpliv na zmanjšano, zmanjšen predelk, manjšo kakovost in hkrati se bo seveda se pojavil več jabolk predelovane kakovosti, res pozivamo ministrstvo, da se pridruži zahtevam Nemčije, Italije, Estonije ter zahteva naknadno vključitev v ukrep za reševanje posledic po teh neugodnih vremenskih razmerih v letu 2024. Poročilo o stanju kmetijskih kultur Po teh neugodnih vremenskih razmerah so bile redno pošiljene na ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. In zato glede na dejstvo, da ukrep ni vezan na razglasitev naravne nesreče, niti ni predpisan obseg škode, menimo, da je to res utemeljen razlog za prijavo in upravičenost Slovenije, da se prijavi na ta ukrep. Zadružna zveza Slovenije je pred dnevi tudi uradno pozvala kmetijsko ministrstvo, da to stori, sicer pa se za sredstva iz kmetijske rezerve po novem poteguje tudi Francija in sicer zaradi slabe letine žit, čemur je botrovala velika količina padavin v kritičnih mesecih tamkajšnje pridelovalne sezone. Dobra domača hrana je delo pridnih rok. Junija je bil v uradnem listu objavljen pravilnik, ki vse komercialne rejce prašičev zavezuje, da do 11. decembra letos izdelajo biovarnostni načrt lastne reje. Pravilnik velja tako za rejce plemenskih živali, kot tudi za vse rejce, ki redijo prašiče za prodajo. Ukrep sodi med prizadevanja, da se afriška prašičja kuga, ki je prisotna v skoraj vseh sosednjih državah in vseh državah Zahodnega Balkana, ne bi prenesla v slovenske reje. Biovarnostni načrt mora vključevati opis proizvodnega obrata, opis tehnologije reje, skice nastanitvenih objektov za živali ter načrt obrata z vrisanimi vhodi in izhodi. Opredeljene morajo biti kontrolne točke za preprečevanje vnosa oziroma širjenja bolezni ter splošni ukrepi biovarnosti. Strokovna skupina za prašiče rejo pri Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije je na zadnjem sestanku sprejela sklep, da bodo za vse rejce prašičev pripravili in jih tudi povabili na usposabljanja za pripravo biovarnostnih načrtov. Potekala bodo predvidoma v septembru na več lokacijah po Sloveniji, rejcem pa bo na voljo tudi vse slovensko izobraževanje prek aplikacije Zoom prek spleta, predvidoma naj bi se odvilo 19. septembra. Vse rejce vabijo, da sami čim prej ocenijo stopnjo tveganja za izbruhe bolezni z uporabo tehnoloških listov, ki so dostopni na spletni strani Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Predvsem pa je važno, da reje prašičev zaradi nevarnosti vnosa bolezni zaprejo za obiskovalce, vse strokovno osebje, ki mora dostopati do živali, pa mora pri tem upoštevati vse zapovedi biovarnostnih ukrepov. O tem je že pred časom za naš radio spregovorila magistrica Breda Hrovatin, vodja sektorja za zdravje in dobrobit živali na upravi za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin. Mi skozi spodbujamo rejce, da poskušajo svoje reje zaščititi z določenimi biovarnostnimi ukrepi, za katere sem prepričana, da jih poznajo. Morda pa, kadar ni kakšne hude nevarnosti, se kakšen od teh ukrepov tudi izgubi. Torej, osnovno je to, da preprečimo stik divjih in pa domačih prašičev ali z ograjami ali z zapiranjem prašičev. Skratka, to je pravzaprav največja
grožnja, če bomo imeli bolezen pri divjih prašičih, da prije preko njih na domače. Potem pa seveda obiskovalci. Zdaj, potniki, turisti, sosedje, delavci, ki pridejo sem, vsi te so možni vir prenosa virusa ali preko obleke, obutve z prevoznimi sredstvi, še večji problem pa so suhomesnati izdelki. Tako da rejcem absolutno svetujemo, naj ne puščajo obiskovalcev v reje, vkolikor prihajajo strokovne službe ali pa, ne vem, vzdrževalci ali kdorkoli, pač more urejo zaščitno obleko, obujke, razkuževanje rok, skratka, te ukrepi so v tem pravzaprav stanju zdaj res nujni. Ker pa smo tudi na vrhuncu poletja in posledično se vsak dan vrši zelo veliko turizma in potovanj tudi v dežele in države, kjer je prisotna afriška prašičja kuga, tja in od tam pa potujejo tudi sezonski delavci, velja spomniti tudi na pravila varnosti ob takih stikih. Magistrica Breda Hrovatin. To je eden zelo možnih virov prenosa bolezni. Skratka, virus ostane v suhomesnatih izdelkih, ki niso termično obdelani. Ljudje radi prinesejo potem domače salame in skratka druge izdelke, kjer je seveda tudi meso divjega prašiča. In vkolikor gre za okužbo, je to lahko velika možnost prenosa s tem, da te izdelke potem, ne vem, zavržemo. V zadnjem času smo dobili kar nekaj slik iz parkirišč, kjer ljudje sendviče kar pustijo na mizah ali pa jih odvržejo poleg zabojnikov. Tako da to je velik problem, zato smo mi prav na teh parkiriščih postavili tudi opozorilne table, ampak res dobiš sliko tablo in zraven so seveda zapuščeni sendviči. Tako da, ja, to naše obnašanje bi res moglo biti nekoliko bolj odgovorno v tem smislu, da se zavedamo, da odvržen na salama sendvič lahko je tudi lahko faktor prenosa bolezni, sploh pa seveda, tako kot ste rekli, to niso samo turisti, so tudi delavci, ki sem pridejo, prinesejo svoje domače izdelke in na to je treba biti res izredno pozoren. Tako je že pred meseci na še vedno izjemno aktualno pravilo biovarnosti opozorila magistrica Breda Hrovatin, vodja sektorja za zdravje in dobrobit živali na upravi za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin. Dobra domača hrana je delo pridnih rok.